V novomeški galeriji Božidarja Jakca je tokrat na ogled skupinska razstava ilustratorke Maje Kastelic in grafičarke Nataše Mirtič z naslovom Nevarna razstava. Jaz se predstavljam z zadnjim ciklusom grafik, ki je nastal prav za to razstavo in razstavo v grafičnem centru v Ljubljani, kjer je bilo otvoritev tudi v torek, to lahko povem, ne. Poskušala sem mogoče biti malce bolj aktualna. V prejšnjih mojih grafikah sem mogoče razmišljala bolj abstraktno, v teh novejših ciklusih pa dajem noter neke nove znake, ki jih srečujemo vse posod, od blagovnih znamk do znak za reciklažo in s tem mogoče hočem pokazati, da nisem čist hermetično zaprta v svojem ateljeju. Jaz razstavljam ilustracije iz ene knjigce, ki je letos izšla in sicer naslov Dežela bom, dežela trav. Gre za malo bolj problemsko slikanico. Dejansko je pa to moja prva slikanica sicer, odkar sem se bolj posvetila ilustraciji. In tako da mi je bilo zanimivo delati nekaj, kar ni čisto običajno, ni čisto običajna tema. Umetnici se torej ukvarjata s precej različnima področjima umetnosti. Mirtičeva že dolgo časa svojo ustvarjalnost izraža v grafikah. No, na akademiji sem pač diplomirala na slikarstvu, pa se mogoče tam nisem čisto dobro našla. Mislim, da me je bolj sama tehnika me privlači, ker pri grafiki je potrebna procesualnost dela, mači malo daljši postopek in imam tudi potem več časa, da razmislim, kaj hočem povedati, oziroma nisem se ne prenaglim včasih v izrazu. Medtem, ko se je Maja Kastelic usmerila v ilustracije. Meni se zdi, da je ilustracija res en zelo dober medij, ki je zelo interdisciplinaren in ima velik doseg, spravo velik potencial, hkrati do veliko odgovornost, sploh zaradi manjše publike, ki mora gledati tudi ena kvalitetna dela, zaradi tega, da goji občutljivost, likovno občutljivost, občutljivost za pripoved, za izpoved in vse te stvari. Tako da mene zelo zanima. Hkrati je pa tudi medij, v katerem ni bližnic, ki se mogoče pojavljajo malo v drugih vrstah umetnosti, predvsem sodobne umetnosti. Ne? Tradicija ilustratorstva v Sloveniji je zelo bogata, saj so nekatere najbolj znana imena z tega področja znana vsem. V Sloveniji je res ta krog ljudi, ki so zelo, zelo dobri, ogromen. Tako da karkoli, mislim, rastali smo vsi ob teh izvrstnih slikanicah, ki so jih delali Marlenka Stupica, Marija Lucija Stupica, Ančka Bošnji Godec, Šmitova, vsi, ne. In to je zelo velik potencial, da imamo to, ne, da smo ob tem zrastali. Se mi zdi, da nas je vzgojilo v eni občutljivosti, ne, ki ti je ne da vsako delo, vsaka slikanica, ne. To je bilo sicer prvo sodelovanje obeh umetnic, kar tudi ni presenetljivo ob dejstvu, da se ukvarjata z različnima vejama umetnosti. Vsebinsko se mi zdi, da smo se res resnično ujele, nobeno od naju, ko smo dali prošnjo za tale Jakčev dom, niti nismo še točno imele slike. V zadnjem letu je tale moj ciklus nastal, majne ilustracije in ne, pač skoraj mogoče ne bi se mogle bolj dopolniti, na vsebinskem delu sploh ne. No. Ja, smo bile obe zelo prijetno presenečene, ker je najprej niso dobro, mislim, dokler ni bila razstava postavljena, nikoli ne veš, kaj se zgodi, kako to zavibrira ali ne, ampak se je zgodil, nama je zelo všeč, no? Ker glih to, da sta dva tako različna medija, ampak se drugem krepita, ne? Ilustracija se še bolj poudari tisto, kar je v njej tisto posebno in obratno, tudi grafika ob ilustracijah zraste v tistim, kar je v njej grafik, zakaj je grafika dobra. No. Tako da so obe kar prijetno presenečeni. Avtorici sta se odločili za dvoumni naslov razstave, ki si ga lahko vsak razlaga po svoje. Ali gre za varno ali nevarno razstavo? Z Majo so se poskušali uskladiti v tematiki. Ona pač s svojimi ilustracijami prikazuje, ilustrira knjigo Dežela bom Braneta Mozetiča, kjer otroci v bistvu ne poznajo drugačnega sveta in pa ki je ta, da se igrajo v deželi bom čist nekaj normalnega. Jaz pa s svojimi temi simboli v bistvu tudi nakazujem pa drugačne vrste nevarnosti v tem svetu. In potem smo nekako iskali neko skupno nit in se nam je zdel ta naslov zelo primeren. Razstava bo v Jakčevem domu na ogledu 2. februarja.